Hola, živo. Tretja svetovna vojna. Ne jo čakati. Se je že začela. Slovenci, začnite se braniti. Tretja svetovna vojna poteka z elektromagnetnim sevanjem, z zastrupljeno hrano in z črno magijo, ki jo izvajajo. Edina rešitev vam je, da začnete brati Jezusove nauke in pokličete svetega duha v sebe, da boste vedeli za naslednji korak, kam se obrniti, kaj reči, kdaj biti tih in kdaj se umakniti. Vojna je že se začela 2009 v Sloveniji, ko so prišli rdeči kmeri nazaj. Povezani so se s Sorosom, Soros je pa direktno plačan od Rothschilda. Rockefeller je ustanovil Združene narode in te dva bankirja sta satanista, odkrita, žena od Rothschilda, Evelyn Rothschild, ima tokle velizga Bafometa za vratom in odprite že oči, nimamo opravka s političnim sistemom, opravka imamo z hudičevim sistemom. Raj je pa v naravi. Ne boste jedli računalnikov, ne boste jedli denarja, ne boste jedli asfalta, ne boste vohali bencina, ampak boste toliko svobodni kot ptice. Če boste dojeli že enkrat, da je osvoboditev za človeka tukaj not v srcu, odprite srca za raj v Sloveniji. Jaz bom šel v raj. Tist, ki se bo odločil, bo dočel v raj. Pogoj za to je, da nehate lagati in da sprejmete absolutno resnico in da svoje srce spremenite iz sebičnosti v nesebičnost in ljubezen. Bog z vami.